Zdaj pa je zares napočil trenutek, ko bomo izmed najboljših, po mojem mnenju ste vsi trije zmagovalci, izbrali najboljšega. Zato na odr z velikim veseljem vabim zopet gospo Tatjano Tanackovič, pomočnico odgovornega urednika časnika Dnevnik in odgovorno urednico Nedeljskega dnevnika in gospoda Franca Stanonika, direktorja direktorata za notranji trg na Ministrstvu za gospodarski razvoj in tehnologijo, ki bosta razglasila Primorsko notransko gazelo 2017. Primorsko notranska gazela 2017 je podjetje, ki rado stiska, in to je Sitor stiskalnice. Čestitke. Hvala lepa za to priznanje. Moram reči, da sem zelo ponosen nanj. Ko si mislim, kaj pomeni gazela, da je to hitro rastoče, uspešno podjetje, za to hitro rast mislim, da je potrebna kar dolgoletna ena stabilna rast, da se ustvari ustrezno podlago za to hitro rast. Na naše podjetje moram reči, da sem izredno ponosen, že preko 20 let poslujemo zelo uspešno. V tej priliki bi se rad zahvalil vsem mojim sodelavcem za njihovo požrtvovalnost in inovativnost, ker brez njih ne bi bili to, kar danes smo, tako da tudi hvala tudi njim. Hvala. In hvala vam in še enkrat iskrene čestitke.